Živjo, vsi tisti, ki me ne poznate, jaz sem Gašper Kramar, tekmovalec Masterchefa 2018. Pred kratkim sem se odločil za eno drastično spremembo v mojem življenju in pri tem mi pomaga Gašper Grom. Danes vam bom pokazal, kako izgleda moj obrok in kasneje grem še na trening z Gašperjem. Evo, to je najbolj popoln obrok. To so super beljakovine, jajca, dodamo maslo in pa mečkan zelenjave, vitamini in minerali, vse imamo. No, pa začnimo. Pri keto dieti so zelo pomembne maščobe. Kar je pa najbolj pomembno, to si zapomnite, da maščobe toplotno ne obdelamo, ampak damo samo takole na vrh maslo, da se samo od sebe stopi. Za pikico na i, da je okus res fenomenalen, imamo pa še mečkan parmezančka. Zraven enega tazga super obroka imamo pa še prehranska dopolnila omega, fat burn in pa multivitamini. Dobar tek. Zdaj pa na fitness. Zdaj smo s treningu končala, zdaj je že tako jih izgledalo trenirati, tako napolno trenirati, kot si bi dobro, tako trenirali, kot vsi gledajo. Je ful pomembno, da po treningu mišica čim hitrej zagotoviš hranila. In kaj je najboljši način? Spiti beljakovinski napitek, verjetno za to že slišal, ne vem, če si že kdaj probal. Tale Isoway Zero je zelo kvaliteten, ima zelo visoko procentno, se pravi ogromno odstotek beljakovin. In takoj pride v kri, takoj mišica zagotovi beljakovine. Se pravi, imaš shaker, imaš izdovej napitek, stezeš noter, zmešaš z vodo in spiješ. Hvala za trening, hvala se vidimo naslednjič. Ok, ajde, lepo se me, čau.